To je božanski občutek, občutimo sproščenost, občutimo stik z naravo, občutimo, da smo zmogljivi, da zmoremo po klancu navzgor, po klancu navzdol in ob vsakem vremenu, tudi ob pripeki 38 stopinj Celzija. Pa so me zdravnice in zdravniki opozarjali, da me bo kap zadela. Sem rekel, mene ne. Ampak morda bo kjerga zdravnika kap zadela, ki kadi. In veliko krat, ko gledam ljudi, ko pri raznih bifejih slonijo, sedijo in dolgočas se prodajajo, Bogu dneve kradijo sebi denar in si jih zdravje kvarijo, se mislim, zakaj te ljudje ne morejo občutiti to, kar mi kolesarji občutimo. Prvo kolo sem pa dobil leta 1945, to je bilo puhovo, vojaško, kolo, ki so ga Nemci pustili tukaj in je bil kot vojni plen meni dan. Kolo mi je bilo pa zato vedno na kožo pisano, ker je moj pokojni stric bil zelo, zelo vnet kolesar. Delal je od svojega 23. pa do 33. leta starosti v Parizu in tam se je tudi navduševal na Tour de France. In zato je tudi nas, mojega brata in mene, tako zelo navdušil za kolesarjenje. Naš oče nas je učil, da je treba jesti primerno. No in to se meni zelo dobro obrestuje. 62 let že imam enako telesno težo, 80 kg. Kolesarim pa vsak drug dan, redno vsak drug dan, 30, 35 do 50 km. Na naših kolesarskih prireditvah ni veliko starejših. 5, 6, 7, več ne. In nekateri so mi večkrat že odnesli pred nosom nagrado, da so bili recimo eno leto starejši, vendar teh ni več veliko, nekateri so že pokojni, nekateri več ne morejo voziti in zadnje čase jaz pobiram lovorike. No, jaz vsak dan preživljam bolj v gibanju, moja žena pa raj bolj v mirovanju. Ona je pač moje živo nasprotje, ampak pravijo, da kolikor se nasprotja dopolnjujejo, se tudi privlačijo. In tako smo mi dva že 53 let skupaj in ne gremo narazen. Najbolj ganljivo je bilo letos na grosupeljskem maratonu, kjer so poklicali najstarejšega udeleženca. Vsi so pričakovali, kako bo to prišel en gospod, ki bo težko hodil. Moj mož pa je skočil, tekel do odra. Vsi so vstali, bilo jih je 600 pod čatorom. So tako ploskali, jaz pa jokala. Od sreče. To je vse.